Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer in dobrodošli v temi dneva. Podpredsednik sindikata kmetov Slovenije Roman Žveglič je predstavil razloge in zahteve za spremembo gradbene zakonodaje na področju rastlinjakov in vrtnin. Še eno področje torej, kjer birokrati dušijo slovenskega kmeta. Poglejmo prispevek. Kmetje imajo dovolj nespametne kmetijske politike, ki traja že od mandata Dejana Židana. Novi gradbeni zakon, ki ga je sprejela Cerarjeva vlada, v parlamentu pa potrdila koalicija SD, Desus in SMC, rastlinjake večje od 150 kvadratnih metrov izloča iz enostavnih objektov. Sedaj mora kmet za večji rastlinjak imeti gradbeno dovoljenje, plačati vse takse in imeti vso projektno dokumentacijo. Da rastlinjaki nad 150 kvadratov, to je v bistvu pokrita niva, niso več enostavni ali nezahtevni objekti in je za tak rastlinjak, za postavitev takega rastlinjaka potrebno imeti kompletno projektno dokumentacijo, vsa soglasja, gradbeno dovoljenje, plačati je treba komunalni prispevek, ki je sicer od občine do občine različen, vendar ga občina ne more oprostiti. In koliko stroškov ta novi zakon prinaša kmetom? Rastlinjak velikosti 650 kvadratov v eni od občini komunalnega prispevka 6500 evrov, okoli 3000 evrov projektne dokumentacije, še nekaj stroškov z vsemi soglasji, ki jih moraš pridobiti in kako naj potem slovenski kmet, kako naj slovenski zelenjadar dela, če mu že v štartu naložimo takšne velike stroške. Kmetje so takratnega ministra Židana opozarjali na težave, ki bodo nastopile zaradi te zakonske uredbe. Prav tako so opozarjali vlado. A ne, vladajoči so si pokrili ušesa in niso slišali kmetov. Sedaj imajo kmetje težave, saj ne izpolnjujejo več pogojev za vladne razpise, ki so prilagojeni novemu zakonu. Bil je razpis na agenciji za kmetijske trge za postavitev rastlinjakov. Fantje so imeli vso dokumentacijo, ker je bil razpis pred 1.6. po veljavni zakonodaji, ker agencija ni v roku odločila, ampak je zamujala in je prišla po 1.6. je vsem zavrnila vloge, da seveda niso v skladu z zakonodajo in razpis zdaj ponovila. Po naših informacijah zdaj nima nobenega prijavljena. V Sloveniji je takšna klima, da mora biti večina zelenjave pridelane v rastlinjakih. Če želimo domačo hrano, ki bo pridelana praktično pred vrati trgovine, v kateri jo kupimo, moramo kmete razbremeniti, ne pa obremeniti. A dogaja se prav to, premier Šarec pa obljublja, da bomo dvignili samo oskrbo. Ivan Bučar se sprašuje, kako. In kako ne bo zdaj slovenski kmet konkurenčen? Kako bo Marjan Šarec v koalicijski pogodbi zapisal, da bomo povečali na 40%, za 40% bomo povečali samo oskrbo? Ne mi nekdo to objasni, neki agrarni ekonomist, jaz sem sam inženir agronomije, pa tega ne razumem, ne mi on objasni, če mi lahko. Gospod Bučar je lastnik večjih rastlinjakov, a pravi, da nikoli ne bi šel takšno investicijo, če bi veljala trenutna zakonodaja. Kmet se že tako spopada s slovensko naravo, ko se mu vsaj ne bi bilo treba spopadati še s slovensko birokracijo. Mi kot prvo v toliko investicije ne bi šli, ker to se nam finančno ne bi išlo. Se pravi, da bi mogli mi plačati komunalni prispevek, da bi postal tak rastlinjak, mi v to ne bi šli, ni podrazno ne. S tem, kar imamo, to bomo delali. Ko bo prišla do neke normalne države, ko bo ljudje videli, da lahko povečamo samo skrbo samo na način, da bomo lahko na tak način postavili rastlinjake, potem ja, drugače pa ne. Še večji problem pa nastane, da niti trenutni lastniki večjih rastlinjakov teh ne smejo prestaviti zaradi kolobarjenja. Če bi hoteli na svoji drugi nivi predelovati pod rastlinjakom, bi morali pridobiti gradbeno dovoljenje in vso projektno dokumentacijo. Tudi tisti kmetje, ki imajo rastlinjake na, po starih uredbah, vendar ko bi ga želeli prestaviti na novo površino, kjer ni do sedaj stal rastlinjak, ga ne morejo postaviti, ker padejo pod novo zakonodajo. Politika govori o povečevanju samooskrbe, kmete pa bolj in bolj obremenjujejo. Zakaj si politika sama vrta luknjo v koleno, se sprašuje strokovni tajnik sindikata Redek. Na žalost politika sama sebi vrta luknjo v koleno in uničuje slovenskega kmeta s tem, da mu onemogoča pridelavo kakovostne zelenjave, ki je sprejemljiva za slovenski trg. Kajti vemo, da če hočemo pridelati nekatere vrste zelenjave, ne moremo mimo tega, da moramo uporabiti rastlinjake.
Kmetje že leta prenašajo neumno kmetijsko politiko, ki si samo izmišljuje birokratske ovire, od tega, koliko določenih snovi je lahko v krmi, do tega, da so rastlinjaki po novem zahtevni objekti. Nič pa ne naredijo za to, da bi kmetje v miru pridelali več dobre in kakovostne slovenske hrane. A kdor se zadnji smeje, se najslajše smeje, pravijo. In ko bo dobra hrana postala luksus, bomo lahko s prstom kazali le na nesposobne politike levih strank. A takrat bo za večino slovenskih kmetij že prepozno. V studiju pozdravljam Jerneja Redka, strokovnega tajnika sindikatov kmetov Slovenije in Ivana Bučarja, predsednika uprave GIS Slovenska zelenjava in kmeta. Lepo pozdravljena. Dobar dan. Dobar dan. Torej, sindikat kmetov Slovenije se zavzema za spremembo gradbene zakonodaje pri rastlinjakih. V čem točno je problem? Največji problem je v bistvu v tem, da se je z 1. julijem lanskega leta spremenila uredba, kateri podlaga je gradbeni zakon. In sicer spremenila se je za kar nekaj kmetijskih objektov. Največje poslabšanje ali pa največjo škodo pa dela pri delavi zelenjave, kajti kmetje, kateri pridelujejo zelenjavo v rastlinjakih, morajo po novem, če želijo postaviti rastlinjak, pridobiti gradbeno dovoljenje z vsemi soglasji in plačati vse prispevke, kot da bi postavili objekt. Naj povem, da rastlinjaki so začasni objekti na njivi, ki se uporabljajo za pridelavo zelenjave, se pravi, da niso temeljeni in nimajo in so v bistvu premični, kar posledično vpliva tudi na že obstoječe rastlinjake, kajti če kmet hoče že obstoječi rastlinjak prestaviti na drugo polje, mora ponovno zaprositi za gradbeno dovoljenje, kar se nam zdi popolnoma nesmiselno. Podaril bi tukaj, da smo v bistvu na Sindikatu kmetov Slovenije ves čas sodelovali v javni razpravi. Podali smo tudi pripombe Sindikata kmetov Slovenije na Ministrstvo za okolje in prostor v času javne razprave. Moram pa povedati, da tukaj ni bilo nobenega odziva niti z pisnega, niti z povabilom na usklajevalni sestanek, kateri pa je sicer potekal z Ministrstvom za okolje in Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Prebrala sem ta del zakona, ki opredeljuje rastlinjake. Kot sem opazila, pač zakon deli zdaj rastlinjake na dve veji, torej tiste, ki so bolj zakomplicirani in pa enostavni objekti. Si želite na tem področju kakšne spremembe, torej, da bi morda vsi objekti bili enakopravni, kar se tiče rastlinjaka, oziroma kje točno si želite sprememb? Gospod Bučar? Poglejte, nikako se ne želimo, da bi bilo to ista zadeva za vse rastlinjake, ker morate vedeti, nekdo lahko postavi rastlinjak, v katerem pa nima pridelava zelenjave, ampak ima lahko avtosalon ali prodaja pohištvo v njim. In ta rastlinjak ne more biti isti kot rastlinjak, ki je namenjen proizvodnji hrane. Mi v naših rastlinjakih pridelujemo kumare, bučke, papriko, solata in tako dalje. In to ni isto, kot če imaš noter neko druga stvar. Zato tudi država ne more to dati v isti koš in zahtevati od nas, da bomo plačevali komunalni prispevek za tak objekt, ki ga hočemo mi postaviti. In pa da želimo to, da se ta zadeva tako uredi, da bomo mi imeli možnost kolobart med temi rastlinjaki. Se pravi, jaz imam danes rastlinjak, tukaj postavljam ga lahko čez leto, dve, tri ali štiri postavim na drugo lokacijo. Ker morate nekaj vedeti, ne? Osnova kmetijstva je tudi kolobar. In mi moramo preko te rastlinjake predstavljati tudi na drugo lokacijo. S tem nam je pa to nemogočeno. Jaz res ne bom šel v gradnjo novih rastlinjakov, ampak že obstoječih ne bom čez leto, dve, tri, štiri mogel postaviti na drugo lokacijo, ker bom mogel pridobiti goro spet novih soglasij. Jaz pa zato nimam ne časa, ne volje, ne denarja. Poleg tega, da je postavitev rastlinjakov opredeljeno v zakonodaji, da se zahteva občinsko oziroma gradbeno dovoljenje, pa se zahteva potem še uskladitev z občinskimi zahtevami. Za izdajo gradbenega dovoljenja je prvotno sprejeti prostorski plan posamezne občine. V marsikateri občini tega prostorskega plana nimajo. Vemo pa, da se občinski prostorski plani sprejemajo na 10-15 let, ali pa še več, se pravi nekdo mladi kmet, ki se bo odločil, da postavi rastlinjak, pa če mu to prostorski plan tega ne dovoljuje, bo lahko do svoje smrti čakal
da bo lahko dobil to dovoljenje. Mislim, to je absurdno. Po drugi strani pa govorimo, kako zdajšnja koalicija hoče povečati samo oskrbo, kako hoče povečati porabo zelenjave, slovenske, domače, jaz ne vem na kakšen način, če nimamo osnovnih pogojev, ker kmetje rabimo osnovne pogoje. Osnovne pogoje, se pravi, ki izhaja iz zakonodaje, pa sprejema zakonodaja v oblasti, ne pa kmetje. Znano je torej, da mora kmet obvladati kup zakonov, predpisov, aktov, kako ta birokracija vpliva na vas. Gospod Redek, morda vi povejte. Ja, poglejte, zadeva je, bomo rekli, po zdravi kmečki pameti, čisto enostavna, uradniki jo znajo pa zelo zakomplicirati. Vse dobro vemo, da se iz 4.-5. nastropja težko stegniti do zemlje in pobrati krompir. Po domače povedano, glejte, že 2007. leta smo reševali isti problem na ministrstvu za okolje in prostor. Do takrat so bili vsi rastlinjaki postavljeni na črno in vsi kmetje so bili v prekršku. Sedanja oblast ves čas govori, kako jim je v interesu, da se poveča pridelava zelenjave, kako to spodbujajo, na tak in drugačen način so jih polna usta. Po drugi strani, preko ministrstva za okolje in prostor, v bistvu kmetom onemogoči postavitev rastlinjakov, se pravi, da dejansko podpira uvoz iz zelenjave iz tretjih držav ali pa, bomo rekli, iz drugih držav na notranjem trgu v Slovenijo, se pravi, da v Sloveniji jemo slabšo zelenjavo in pa zelenjavo, ki ima veliko kilometrov za sabo, ki je skladiščena dolgo časa v hladilnicah in ne more biti enakovredna zelenjavi, ki ima za sabo 50 ali 100 km po Sloveniji, ki je bila zjutraj pobrana in je opoldne na trgovinskih policah. Tako da polno usta vseh politikov in vseh uradnikov, kako hočejo povečati slovensko pridelavo zelenjave, so le pesek v oči, kajti ministrstvo za okolje in prostor je zagotovilo, da Slovenci ne bomo mogli povečati pridelave zelenjave, razen v posameznih primerih, kjer si bojo kmetje pač lahko privoščili, da bojo šli s tolikšnimi stroški. Najmogoče tukaj povem, da približno postavitev ta sedanja uredba poveča za polovico stroške postavitve enega rastlinjaka in dejansko ob takih cenah, kakršne so sedaj na trgu, je to totalno nerentabilno. Da se postavljajo rastlinjaki pod takimi pogoji, je nemogoče preživeti. Gospod Redek je omenil zelenjavo. Gospod Bučar, vi ste že bili v našem studiu pred časom, ko ste spregovorili ravno na temo te zelenjave. In sicer smo lahko slišali tudi, da v kmetijstvu, tako kot v zdravstvu, lomastijo močni lobiji. Kako pa se to pozna potem pri gradbeni zakonodaji rastlinjakov? Se tudi na tem področju to pozna? Tudi ja, samo moramo vedeti, ne, da tam pri nabavi zelenjave, tam so, preko tuji lobiji, ki so zelo močni. Ne? Pri nas so pa nekateri lobiji, predvsem v inženirski zbornici, ki iz tega v tem poslu vidijo, preko svoj kos pogače. In verjetno je bil ta lobi tukaj močan, da je tudi take rastlinjake, ki so namenjeni pridelavi hrane, umestil v zahtevne objekte, kar je za nas nesprejemljivo in mi bomo to tudi ne samo javno, tudi predsedniku vlade napisali, da na tak način on koalicijske pogodbe ne more izpolniti, ne. Po drugi strani pa povečanje samo oskrbe brez možnosti pogojev pridelave, osnovnih pogojev pridelave je neizvedljivo. Gospod Bučar, prebrala sem enega izmed odgovorov Ministrstva za kmetijstvo ravno v zvezi z rastlinjaki, kjer pojasnujejo, da za graditev objektov, torej ki so prostorsko manj zahtevni, zadostuje že odločba o dovoljenju oziroma dovolitvi priglašenih del. Potem, glede na to, kar slišim danes tukaj, ali se ministrstvo sploh drži tega priglašenih del ali kar za vse rastlinjake eno za drugim zahtevajo gradbena dovoljenja? Glejte, to je res, kar ste vi zdaj povedali. Ne? Sem moral nekaj vedeti. Ne? Omejitev je v kvadraturi. 150 kvadratnih metrov podleže temu odgovoru, ki ste ga vi kar prebrali. Ampak na 150 metrih ni neke resne
pridelave. Veste. To ne bo še noben kmetu postavljati, da bo tam posadil, ne vem, 50 paradižnikov pa 50 paprik. Ne. Pejte vi v trgovski sistem, pa jim ponudite tam, ne vem, 10 kil paradižnika pa 10 kil paprike, pa vas bodo čez vrata ven odpeljali. Se pravi, za neko resno pridelavo, neko resno proizvodnjo, moraš imeti tudi pogoje. Se pravi, da mora biti tu par rastlinjakov, da boš ti, da vem, ali boš tu s kombijem, zdaj več ne moreš, po novih uredbi HASA pa se pravi neki hladilnik, naložil 4-5 ton zelenjave, da boš lahko pelil v trgovski center. Se pravi, moraš mi za sabo proizvodnjo, ampak na 150 kvadratnih metrih te proizvodnje ni in ne obstaja. Razumljivo se na 150 kvadratnih metrih ne more neki zrasti. Zrasti osebnega, ja. Ja, lahko za skrbo, ne vem, neke kmetije ali pa dveh družin bi to šlo, ne? Ampak mi zdaj ne govorimo o samo skrbi, ne? V primarnem, se pravi v osnovnem smislu, ne? Se pravi o skrba dveh družin, ampak govorimo o samo skrbi na področju zelenjave v Republiki Sloveniji. Kaj bo pa tudi tisti jedli, ki nimajo njive, ne? Ki so živijo v bloku, a te pa ne jim pripada jim kvalitetna in nevarna hrana. Gospod Redek, ste strokovni tajnik sindikata kmetov Slovenije. Ali ste se že s to svojo zahtevo obrnili na pristojne institucije? Kako so odreagirali, na primer, na pristojnem ministrstvu? Kaj so vam podali v odgovor? Mi smo že v času sprejemanja uredbe apelirali na ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da naj prepreči sprejetje take uredbe. V dopisu smo tudi navedli, da od ministrstva za okolje in prostor zahtevamo, da v času, ko je vlada upravljala le tekoče posle, ne sprejme nobene uredbe, ki bi poslabšala pogoje za graditev kmetijskih objektov, vendar se je zgodilo ravno to. Zato smo danes ponovno naslovili dopis na ministra za okolje in prostor, da zahtevamo takojšen sestanek na to temo, ne samo za rastlinjake in pa vrtine, kateri so največji problem, ampak tudi za ostale kmetijske objekte, kjer so se pogoji poslabšali. In da minister, kolikor ima voljo in interes, lahko v 5 minutah spremeni prilogo uredbe in je zadeva rešena. Sedaj bomo pa videli, koliko ima sedanja oblast pač interesa, da prisluhne slovenskemu kmetu, pa da omogoči pridelavo slovenske zelenjave, da lahko slovenski porabnik kupuje v Sloveniji pridelano zelenjavo. V studio ste prinesli prejšnjo uredbo in pa aktualno uredbo, v čem se bistveno razlikujete oziroma v čem vam bistveno otežujete delo? V bistvu, če pogledamo prejšnjo in sedanjo uredbo samo v dveh delih, je prejšnja uredba za vrtine navajala, da so nezahtevni objekti do globina do 30 metrov, na 30 metrov pa so bili enostavni objekti. Sedaj pa imamo na 30 metrov enostavni objekt in nad globino 50 metrov zahtevni objekt, ki v bistvu zahteva gradbeno dovoljenje in vso dokumentacijo. Tudi rastlinjaki, v bistvu ti prefabrikati, ki so v bistvu narejeni, ki si jih kupi in samo sestavi kot lego kocke, to niso rastlinjaki, ki so oziroma steklenjaki, ki so temeljeni ali imajo celo betonsko ploščo spodaj, so bili poprej v celoti izuzeti, sedaj pa so izuzeti iz plačila prispevkov in zbiranja vse dokumentacije le do 150 kvadratnih metrov, kar pa je tako, kot je gospod Ivan povedal, v bistvu primerno za samo oskrbo večje kmetije ali dveh družin in nič več. To ni za neko resno pridelavo, dejstvo pa je, da kmetje rabimo imeti rastlinjake, kako želimo pridelovati plodovke, kajti slovenski kupec je zelo zahteven in gleda, kakšna je oblika zelenjave, zelo vizualno navezan, mora biti zelo lepa, mora lepo izgledati in drugačne pridelave kot v rastlinjakih za na trgovinsko polico si v Sloveniji žal ne moremo privoščiti. Prebrala sem, da gradbeno dovoljenje za ta rastlinjak, ki ste ga pravkar omenili, lahko dobijo samo tisti, ki so za gradbeno dovoljenje zaprosili po 4. juniju 2018. Potem je pa verjetno to cel postopek, torej ne samo pridobitve gradbenega dovoljenja, ampak potem še čakanje na pravnomočnost. Gospod Bučar, imate morda kakšne izkušnje s tem? Problem zdaj izhaja iz nečesa drugega. Vsi ti fantje, ki imajo željo in voljo, da bi povečali proizvodnjo oziroma da bi se odločili za pridelavo zelenjave, ki je lahko rentabilna, če imaš, bi rekel, dosti otrok na kmetiji, za časi temu tako rekli, ne?
A so naleteli za težavo. Fanti so šli na razpis, ki bi jim omogočil tudi delno sofinanciranje tega investicijskega programa in so naleteli na to težavo. Nova zakonodaja predvideva, da morajo pridobiti tok in tok dokumentacije. Kot sem že prej dejal, prvo je prostorski plan določene občine, ki to omogoča, potem so komunalni prispevki različni od par tisoč evrov do par deset tisoč evrov lahko te države, ne? Plus tega se pa tudi velika problem, rekel, soglasje. Vi veste, da večinoma teh rastlinjakov postavljamo v ravninskem delu, v strnjenih naseljih ali pa v bližini strnjenih naselj in moraš dobiti na kupico soglasi, ne, se pravi, od ceste, elektrike, vodovoda, imamo tudi ogromno teh drugih priključkov še in ta postopek ni enostaven, pa tudi ni poceni. Ne. Tako da je s tem onemogočen in naj vam povem iz prve roke, danes smo imeli sestanek z zelenjavne verige, kjer je tudi delo tem tema, ne, nobenega kandidata ni, ki bi šel na ta razpis. Potem pa razpisov sploh ne rabimo. Sploh ne vem, zakaj porabimo ministrstvo, če ljudje ne more kandidirati na razpisih, če nimajo pogojev, da bi kandidirali. Zakaj delamo potem razpise? Se strinjam z vami. No, morda za konec, kako birokratske ovire vplivajo na razvoj oziroma nerazvoj vaših kmetij? Vsak dan je več papirjev. Jaz lahko povem, da za našo 4-hektarsko kmetijo se nabere vsako leto približno en fascikl papirjev. Če si lahko nekdo to predstavlja, bi rekel, kot da bi se mu vsak teden v službi nabralo za en fascikl papirjev. Tako da kmetija, ki ima, ne vem, 40 glav moznic, pa enih 30 hektarjev zemlje, 40, mora imeti praktično človeka za poln delovni čas zaposlenega, da ureja papirje, kar izredno podrži pridelavo hrane v Sloveniji in v bistvu nas s tem dela tudi zelo nekonkurenčne. Poleg tega pa ne samo birokracija, ampak tudi uradništvo, pač kmeta, koga nekaj rabi, je kmet nič, se lahko pri njemu vse dobi, ko pa kmet nekaj rabi, pa ne mora dobiti nič in nas držijo nazaj, da ne pač nas zaverajo, da bi se lahko razvijali. To je pa tudi ena velika rak rana, poleg same papirologije v Sloveniji, ki jo onemogoča razvoj kmetijstva. Vsi ti uradniki, ki predpisujejo ali papirje, ali pa delajo za kmeti, so nekje na upravni enoti ali občini, pa bi morali vedeti, da v bistvu kmetje delamo, zato da imajo potem oni službo, ker plačujemo prispevke, in pa da imajo Slovenci, saj tisti, kjeri si lahko privoščijo in tisti, kateri pridejo do zdrave, kakovostne slovenske hrane, tudi primerno prehransko varnost. Gospod Bučar. Glejte, v tem studiju je bilo že večkrat rečeno, ne, da je birokracija velika rak rana, pa ne samo kmetijstvo, ampak tudi gospodarstvo na splošno. Ne. Je pa še en drug tak vidik, ki mene zelo boli, to pa je ta diskriminacija, ki se izvaja nad slovenskimi kmetovalci. Ne. Zakaj gre? Ne? Mi nimamo istih pogojev, kot jih imajo v sosednjih državah, s tem, da iz sosednjih držav dobimo 80-90% zelenjave, konkretno govorim. Ne. Spet, zakaj gre? V Evropski uniji je dovoljeno marsikaj, kaj pri nas ni dovoljeno. Ne. Se pravi, da če, kot boste v prispevku videli, ne, v našem rastlinjaku imamo ogromno plevela med motovilcem, ne, ampak mi nimamo dovoljenega nobenega pripravka, herbicida, ki bi to dovoljeval nam, da bi ta plevel uničili. Ne. Imamo ga v Italiji. Ogromno jih je. Ne. Od glifosatov do basamidov in tako dalje in tako dalje. Ampak mi tega pač nimamo dovoljeno. Lahko pa pripeljamo to zelenjavo iz Italije, ker je prosti pretok blaga, ko nam zdaj govorijo, ne, da ne uvažamo, ampak da je prosti pretok blaga. Mi to razumemo, ampak dajte nam potem iste pogoje v Sloveniji, kot jih imajo v Italiji, Španiji in tako dalje. Če smo v Evropski uniji, da smo pa leta 1991 zastoj prijeli orožje v roke, pa smo se borili. Čist zastonj. Jaz večkrat pomislim, da je bil sovražnik za nami, ne pred nami. Ampak gledajte, to je enostavno dejstvo. Videli smo zadnjo afero z govejim mesom, ki se je dogajala v Sloveniji. Kaj je nauk tega? Nauk tega je ta, da to meso, ki pride iz Poljskega, preko Francoza pa preko Nemca, nemške razsekovalnice, pride v Slovenijo in kot slovenski izdelek pride na slovensko polico. Mi razumemo, da na Poljskem je, ne vem, ta cena tega mesa bila 80 centov in da interes kapitala povečanja dobička, to je normalna ekonomija. Ampak ne na tem mesu piše, da to meso iz Poljskega, potem pa ne se kupec odloči, ali bo kupil
tisto meso, ki je iz poljskega salamo za 4 evre, ali bo kupil od slovenskega rejca, ki je to meso breko predelal ali pa ga predelal za 10 evrov. Lejte, tako v avtomobilski salonu, imaš avto za 5000 evrov, pa ga imaš za 50000 evrov. Koliko imaš denarja, koliko si lahko provoščiš, tle pa je ista zgodba. Ampak kupec ima pravico za svoj denar vedeti, kaj bo dobil. To je osnova poanta. Mi samo zahtevamo sledljivost. Mi vemo, da smo v Evropi, ba je, no. Ampak dajte omogočiti kupcu, da bo lahko prepoznal, kaj kupuje za svoj denar. To je pa ključ. Kaj boste naredili, če vam vlada ne prisluhne? Poglejte, jaz sem že v prejšnjem letu, pa tudi že v letošnjem letu, kar nekaj poslanskih skupin obiskal. Problem smo izpostavili na večjih nivojih, ne. Kakšnega posebnega posluha ni v poslanskih skupinah. Tako da sem jaz mečkaj razočaran z njimi, ne pravijo, da pridite, bote povedali, kje je problem. Mi smo pa zato tukaj, da bomo to rešili. Ampak potem vidimo, da temu ni tako, ne. Tako da ne vem, verjetno bomo počakali nove volitve. Torej, nobene gnojnice pred parlament? To pa sindikalist povedal. Ja. Ta prvo je treba zadevo rešiti. Ne. Mislim, da če minister ima posluh za državljane, za njegove volilce, naj saj za njih poskrbi, ne, in naj omogoč, da bojo lahko oni jeli zdravo slovensko kakovostno hrano, naj uredi ta pravilnik oziroma uredbo, za katero rabijo glih 5 minut, da jo uredijo. Če pa tega niso sposobni, pa seveda še zmeraj obstajajo drugi ukrepi sindikalnega boja. Hvala lepa za pojasnila. Sedaj je čas za naše oglaševalce, po oglasih pa se vrnemo iz prostorov Državne volilne komisije, kjer nam bo direktor Dušan Vučko odgovoril na vsa vprašanja v zvezi z volitvami v Evropski parlament, ki jih je predsednik Slovenije Borut Pahor razpisal za 26. maj. Približujejo se volitve, na katerih bomo volili evropske poslance. Danes je imela Državna volilna komisija sejo, na kateri so obravnavali akte za izvedbo volitev poslancev iz Slovenije v Evropski parlament. Borut Pahor pa jih je označil za najbolj pomembne volitve po letu 1979. Več pa v prispevku. O volitvah v Evropski parlament, ki jih je Borut Pahor v Sloveniji razpisal za 26. maj, je predsednik Republike Slovenije izjavil, da so to najpomembnejše volitve vse od leta 1979, ko so potekale prvič. Pahor je namreč dejal, da utegnejo letošnje evropske volitve nagniti tehtnico in določiti smer prihodnjega razvoja Evropske unije, bodi si v smer večje in močnejše povezanosti v Uniji, bodi si v smer manjše in šibkejše EU, je še poročalo Delo. Na volitve v Evropski parlament pa se je začela aktivno pripravljati Državna volilna komisija, ki se je sestala na seji, na kateri so obravnavali akte za izvedbo volitev poslancev iz Slovenije v Evropski parlament. Med drugim so določili roke, ki so pomembnejši za izvedbo volilnih opravil. Naj izpostavimo le nekatere. 10. aprila morajo organizatorji volilne kampanje odpreti posebne transakcijske račune za financiranje volilne kampanje. 26. april je začetek uradne predvolilne kampanje. 10. maja bo Državna volilna komisija javno objavila seznam list kandidatov. 21., 22. in 23. maja je možno predčasno glasovanje. 26. maja pa so volitve v Sloveniji v Evropski parlament. Kandidatne liste bo možno vlagati vse od 25. februarja naprej pa vse do 30. dneva pred dnevom volitev, torej najpozneje do 26. aprila. Bitka za vstop v Evropski parlament se je torej zares začela. Danes sem na sedežu Državne volilne komisije obiskala direktorja Dušana Vučka. Poglejmo, kaj nam je povedal. Spoštovani gospod Vučko, kakšne so postopki za vložitev kandidature za poslanca Republike Slovenije v Evropskem parlamentu? Ja, postopki se izvede so določeni v zakonu. Tisto, kar je zdaj prvo pravilo od ponedeljka naprej, bodo lahko volivci dajali podpore
neodvisnim kandidatom, tistim, ki se bodo odločili za to kandidaturo. Drugače pa, danes je Državna volilna komisija sprejela rokovnik, kjer je določila rok v skladu z zakonom. Skratka, kandidature je potrebno vložiti najkasneje in to neposredno na Državni volilni komisiji, torej do petka, 26. aprila 2019. Vse, to so te predhodni postopki, zakon pa jasno določa, kakšne so. Če politična stranka vloži kandidaturo, potem potrebuje bodi si podporo 4 poslancev ali 1000 podpisov volivcev, govorimo o alternativi. Če dvoje ali več političnih strank vlaga kandidaturo, potem mora biti ta podprta s podpisi 6 poslancev Državnega zbora ali z podpisi 1500 volivci. Kadar gre pa za tako imenovane neodvisne liste kandidatov, pa mora biti te podprte z 3000 podpisi volivcev. Kar pomeni, da bo treba kar hitro začeti zbirati in nagovarjati volivce. Omenili ste rokovnik. Kateri roki so še pomembni v zvezi z evropskimi volitvami? Torej ponedeljek, 25. februar, 26. april, še kaj takega, na kar moramo biti pozorni? No, glejte, odvisno, na kateri strani ste. Ne? V volilnem procesu sodeluje več. Volivci, volilni organi in kandidati. Z vsakega zornega kota so nekateri roki pomembni. Ampak z vidika kandidatov ste jih sama omenila, enega so že omenila, dan glasovanja je 26. maj. Seveda so pa potem tudi drugi roki, ki se vežejo na uresničevanje volilne pravice, govorimo o takovanih drugih načinih glasovanja, posebne oblike glasovanja, torej tisti, ki bodo na dan glasovanja začasno v tujini, pa bodo želeli glasovati bodi si na diplomatskem predstavništvu ali po pošti, morajo Državno volilno komisijo obvestiti najkasneje 30 dni pred dnevom glasovanja, to je 25. april, potem imamo glasovanje po pošti v Sloveniji, kjer je 10 dni pred glasovanjem, ampak o tem vse informacije bodo dostopne na spletni strani Državne volilne komisije, tako kot vedno bomo pa v drugi polovici volilnih opravil odprli tudi brezplačno telefonsko številko, kjer lahko seveda tako kandidati, predvsem pa volivci vprašajo za kakšne informacije. Kdo torej lahko kandidira na letošnjih volitvah v Evropski parlament? Kakšni so pogoji, kakšne so omejitve? Vsakdo, ki ima voljo, željo in je polnoleten in mu ni bila volilna pravica z odločbo pristojnega sodišča oduzeta. Torej, možnih potencialnih kandidatov je 2 milijona 700 in še nekaj tisoč. Zanima me, ali lahko kandidira katerikoli državljan Evrope v Sloveniji ali je pogoj slovensko državljanstvo? Ne, tudi, predvsem, kar se tiče aktivne volilne pravice, predvsem pasivne volilne pravice, te navodila zakon je jasen. Glede tega ima veliko nalogo ministrstvo pristojno za notranje zadeve, ampak ja, državljani Evropske unije so izenačeni z nami, se ja morajo pa obvestiti, kje bodo kandidirali pri nas ali v tuji državi in ne nazadnje tudi slovensk, ki državljan lahko kandidira v drugi članici Evropske unije. Za konec me zanimajo še finance, torej dokdaj je treba odpreti volilne račune, kakšne so omejitve pri financiranju strank oziroma kandidatov? Tukaj vas bom mogel malo razočarati, ne, ker nisem multipraktik. To področje sodi izključno v pristojnost ministrstva za javno upravo. Seveda je pa treba ob vložitvi kandidature podati Državni volilni komisiji podatke o organizatorju volilne kampanje, odgovorno osebe in kje je poseben račun odprt. In kolikor vem, morajo najkasneje 45 dni pred dnevom glasovanja vsi organizatorji odpreti posebne transakcijske račune, kje se potem druge omejitve pa žal ne vem. Danes ste imeli sejo, kaj ste na tej seji dorekli, kaj so tiste najpomembnejše točke, torej ena izmed teh je rokovnik, ki sva ga omenila na začetku? Ja, poglejte, Državna volilna komisija je državni volilni organ, najvišji, ne, centralni, ki pač skrbi za zakonito izvedbo volitev in enotno uporabo določb zakona. Danes smo na Državni volilni komisiji sprejeli vse tiste najnujnejše akte, ki so potrebni za začetek izvedbe volitev, od rokovnika volilnih opravil, navodila
obveznega navodila, ki ga morajo upoštevati okrajne volilne komisije in volilne komisije volilnih enot. Potem smo sprejeli sklep o uporabi uradne prazne glasovnice, s katerim se določi območje, kjer se uradna prazna glasovnica uporablja, v katerih državah, kakšna je oblika. Sprejeli smo tudi sklep o vsebini uradne glasovnice, se pravi, kakšna je, koliko velika bo in na kakšen način, kakšno bo navodilo. Potem smo sprejeli na predlog ministrstva za zunanje zadeve tudi, kje bodo odprta volišča v tujini, gre za 31 veleposlaništev in konzulatov. Kaj smo še sprejeli? Potem smo sprejeli tudi sklep o akontaciji, višini akontacij za okrajne volilne komisije, kjer je treba zagotoviti tudi določena finančna sredstva, da lahko okrajne volilne komisije delujejo, in mislim, da je to zdaj že vse. Kdaj torej pričakujete vložitve prvih kandidatur? Ja, če bi mene vprašali, bi bil zelo vesel, če jih vložijo prej, kot se izteče rok, kajti 26. je ravno pred prazniki. Tako da, ampak, lejte, bomo videli. Ne? Mi pričakujemo, da nekje med 20. in 26. mogoče že prej, bodo začeli politične stranke, predvsem politične stranke, pa najbolj tudi kakšna neodvisna lista, vlagati kandidaturo. Tisto, kar bi poudaril še enkrat, je, da je rok prekluziven in da je treba kandidaturo, se pravi listo kandidatov, vložiti neposredno na Državni volilni komisiji. Ni mogoče vložiti po elektronski pošti, pošiljanje, ampak je treba prijeti sem in seveda priložiti tisto, kar vse zahteva zakon. Kajti liste kandidatov morajo biti določene v skladu s pravili politične stranke, če govorimo o političnih strankah, in vrsto pravil. Vsi instruktivni obrazci so pa že objavljeni na spletni strani Državne volilne komisije. Gospod Vučko, najlepša hvala. Hvala vam. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si. Lahko noč.